Pozdravljeni! Dobrodošli v zadnji oddaji Aktualno na GFML. Skupaj se bomo sprehodili skozi dogodke iztekajočega se šolskega leta. Tudi tokrat bomo začeli z evropskimi vsebinami. Pretekli mesec smo gostili transnacionalno debato o Evropski uniji. V okviru pilotnega projekta z naslovom Evropskim volitvam naproti, evropski državljani pogovorimo se, je na GFML potekala razprava o pristojnostih Evropske unije in njenem vplivu na naše življenje. To je bil prvi od 3 dogodkov, ki jih v transnacionalnem partnerstvu pripravljajo informacijske točke Europe Direct Pomurje, Čakovec in Steiermark. Razpravi na naši gimnaziji bosta sledili še prireditvi na Hrvaškem in Avstriji, pri čemer vsak dogodek predstavlja nadgradnjo preteklega. Na vseh 3 dogodkih bodo prisotni isti udeleženci, katerih jedro predstavljajo mladi iz omenjenih držav. Uvodnim delavnicam, ki sta jih izvedla profesorja GFML, je sledila osrednja razprava s 3 gosti. Dogodek so obiskali Zoran Stančič, vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, Rima Delkić, vodja medijskega oddelka na predstavništvu Evropske komisije na Hrvaškem in Marko Lovec, znanstveni sodelavec na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani. Gostje so z mladimi razpravljali o pristojnostih Evropske unije in njenem vplivu na njihova življenja. Spregovorili so tudi o demokratični legitimnosti povezave ter o tem, kako močno ta vpliva na nacionalno suverenost. Na glavnem trgu v Ljutomeru smo kot regijski koordinator tedna vseživljenjskega učenja pripravili parado učenja. Na glavnem trgu v Ljutomeru se je odvijala parada učenja, ki je ena izmed skupnih akcij v okviru tedna vseživljenjskega učenja. Njen namen je povezovanje različnih institucij s ciljem skupne promocije vseživljenjskega učenja. Na dogodku se je tako na stojnicah predstavilo 37 sodelujočih, ki se ukvarjajo z izobraževanjem in učenjem v najrazličnejših oblikah in v različnih življenjskih obdobjih. Na odru pa se je odvijal pester kulturni program z glasbenimi in plesnimi nastopi. Spremljevalna dejavnost je bil nagradni likovni in fotografski natečaj z naslovom Kulturna dediščina Pomurja. Raziskujem preteklost, učim se za prihodnost. Natečaj je bil namenjen učencem osnovnih šol in srednješolcem. Prispeli izdelki pa so na ogled v Splošni knjižnici Ljutomer. Na dogodku je bilo mogoče doživeti živahen utrip, barvitost, veliko ustvarjalnosti in obilo radovednosti za pridobitev novega znanja. Maturanti že pridno dokazujejo svoje znanje na maturi. Predtem so ob koncu pouka predali ključ dijakom 3. letnika in zaplesali četvorko na glavnem trgu. Vrata ljutomerske gimnazije zaklepa ogromen, težak ključ, ki iz leta v leto prehaja v roke dijakov enega izmed oddelkov bodočih maturantov. Ob letošnjem zaključku pouka maturantov so dijaki 4. C, ki so bili lastniki ključa v iztekajočem se šolskem letu, pripravili zanimive in šaljive igre, v katerih so se pomerili 3. letniki. Najuspešnejši so bili dijaki 3. D, ki bodo tako ob tem, da na GFML tlakujejo v pot umetniški gimnaziji in filmskemu ustvarjanju, sedaj skrbeli še za zaklepanje šole. Verjamemo, da bodo priborjeno častno nalogo upravljali odgovorno in ponosno. Ljutomerski osrednji trg so 18. maja preplavili dijaki 4. letnikov, ki so se s plesom poslovili od gimnazijskih klopi. Po uvodnem nagovoru domače županje so z usklajenimi gibi izvedli tradicionalni ples maturantov, s katerim so se predstavili staršem, dijakom 3. letnikov, učiteljskemu zboru in naključnim obiskovalcem. Za organizacijo in izvedbo je poskrbela plesna šola Salsero iz Maribora, pod vodstvom katere so se dijaki pripravljali tudi na maturantski ples. Sedaj je pred njimi stresni junij, ko bodo izkazali vso svoje znanje na maturitetnih preizkusih. Tudi letos smo se udeležili maratona 3 src v Radencih. 38. maraton 3 src smo z aktivno udeležbo zaznamovali tudi dijaki in zaposleni na GFML. Že nekaj let zapored izvajamo v sklopu maratona enega izmed športnih dni in smo aktivni del najmnožičnejše športno-rekreativne prireditve v Pomurju. Več kot 100 dijakov in 10 zaposlenih je teklo na različnih razdaljah, več kot 300 pa se nas je udeležilo pohoda. Na osrednjem odru so se z glasbeno-pevskimi nastopi predstavili naši dijaki. Vsekakor smo bili svojo prisotnostjo in prepoznavnostjo najštevilčnejša organizirana skupina.
Najboljši GFML-jevci v posamezni kategoriji so bili Luka Marič in Ana Rajh na 5 km, Rok Lainšček in Nina Žunič na 10 km, pol maratona na 21 km pa se je udeležila naša profesorica kemije Nina Žuman. Dijakinja 3. letnika gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer, Meta Štuhec, je prejela naziv najdijakinje prejšnjega šolskega leta. V nadaljevanju sledi intervju. Z nami je najdijakinja prejšnjega šolskega leta. Meta, povej nam kaj več, kaj ta nagrada pomeni za tebe? No, torej, najlepša hvala za intervju in tukaj bi rada povedala, da je bila nagrada prvič podeljena nekomu iz družboslovnega področja, razen pač tistim, ki so bili na konzervatoriju za glasbo in balet. In zaradi tega bi rekla, da je nagrada neko potrdilo, da svoj čas vlagam v prave stvari, ter se to vse dolgoročno splača. Torej, hočete reči, da vas je nagrada nekako tudi motivirala, da boste sedaj mogoče poskusili še kaj več, mogoče se vrgli v kakšne bolj zahtevnejše vode. Kaj je vaš plan, načrt za prihodnost? Nagrada me je motivirala, da vse to, kar počnem že sedaj, samo nadaljujem in se mogoče še bolj posvetim stvarim, v katerih kažem največ potencijala. Drugače pa ne bi rekla, da bom še začela s kako novo dejavnostjo, ker je moj urnik že sedaj zelo poln, ampak če me bo kaj zanimalo, definitivno tudi to poskusim. Meta, gotovo do tega rezultata nisi prišla zgolj sama s trdim delom, temveč morda v tvojem življenju stoji kakšno število oseb, ki mogoče pripomore k tvojim pač uspešnostim v dejavnostih. To število zagotovo ni malo, zato bi se rada zahvalila najprej celotnemu profesorskemu osebju GFML, ker pač v bistvu vse to, s katerimi dejavnostmi sem se začela ukvarjati v srednji šoli, so v bistvu bile povod v vsa ta priznanja in v vse te potrditve. Zato bi se najprej rada pač zahvalila vsem profesorjem, ki me poučujejo pač kot razred, drugače potem tudi posameznim mentorjem iz različnih dejavnosti, pač ter vsem osebam, ki so me poleg tega pač v bistvu gnale naprej, ter zagotovo staršem, ki mi vse to omogočajo. No, to smo slišali od Mete, zdaj pa še zadnje vprašanje. Meta, za vse naše gledalce, ki trdno sedijo za svojimi zasloni in mogoče imajo željo tudi uspeti na takšen način, kot si ti, a imaš kakšna priporočila, nasvete, hinte, ki jim lahko posreduješ sedaj? Ja, rekla bi, da se izpostavite, upajte si in počnite, kar vas je volja, ker dolgoročno so to dejanja, ki vas bodo definirala kot osebo in tudi pač mladi smo, treba je poskusiti in tudi, če ti spodleti, se pač pobereš in greš naprej. Meta, hvala. Sedaj pa nazaj v studio. Šolska zelenica pa je po novem tudi sadovnjak. V okviru projekta Stari sadovnjaki Nova vrednost, katere nosilec je znani prleški sadjar Janez Trstenjak in poteka pod okriljem lokalne akcijske skupine Prlekija, smo posadili sadna drevesa v okolici naše šole. Dijaki 2. D in dijaki, ki obiskujejo izbirni predmet študij okolja, so najprej spoznali ekološko in ekonomsko vrednost visokodebelnih oziroma travniških sadovnjakov, ki so v preteklosti krasili pobočja naših gričev. Predstavljene so bile predvsem tradicionalne sorte jabolk na podlagi sejanca. Glavni namen projekta je prav obnova visokodebelnih travniških sadovnjakov in ohranitev tradicionalnih sort. Dijaki so takoj posadili nekaj starih sort jablan, ki so v večini že izginile v pozabo. Malo kdo se še spomni Carjeviča, Krivopecla, Grafensteina ali zimskega ramboura. Večina naših dijakov je za te sorte jablan slišala prvič, v prihodnje pa bodo lahko ugriznili v slastna in predvsem zdrava jabolka, saj stari rek pravi: jabolko na dan prežene zdravnika stran. Tudi dijaki predšolske vzgoje so izjemno aktivni. Porisali so šolsko igrišče, pripravili delavnice v vrtcu Brezovci in spet navdušili s predstavo Pisani tobogan. Ustvarjalci Pisanega tobogana so tudi tokrat navdušili gledalce v Ljutomerskem kulturnem domu. Dijaki 3. VB so nastopili s humorno gledališko igrico Bremenski muzikanti,
s katero so dokazali, da so odlični igralci, glasbeniki, plesalci, scenski mojstri in kostumografi. Ubogi jaz, kaj vse sem pretrpel. Veste, nihče me nikoli ne pohvali. Zakaj ravno jaz? Cela leta sem neutrudno pomagal nositi vreče v mlin. Zakaj ravno jaz? Osliček, vem, da ti je hudo, ampak zgodbice ne moreš začeti kar na sredini. Tile otroci sploh ne vedo, kaj se dogaja. Počakaj, začnimo od začetka. Nekoč pred davnimi časi, ko so se čudeži še godili, je živel kmet, ki je imel oslička. Ja, to sem jaz. Ta osliček mu je leta in leta zvesto služil, ampak s časoma so njegove moči pojemale in bil je vedno manj sposoben za delo. Zato je kmet že premišljeval, kako bi si prihranil za njegovo krmo. Ja, veste, opazil sem, kako slab veter piha, zato sem se odločil in zbežal. Napotil sem se v Bremen. Zakaj pa ravno v Bremen? No ja, mislim, da sem dober pevec, zato bom šel srečo iskat tja. Vso srečo. Hvala. Počakaj, to ni Floki, to je Grizun. Prijatelja, saj vseeno, kako mi je ime. Moj gospodar me je hotel ubiti, ker sem star in vsak dan bolj za nič. In na lovu tudi nikamor več ne pridem. Zato sem zbežal, čeprav ne vem, s čim si bom služil kruh. No ja, veš kaj, ravno grem v Bremen. Lahko greš z mano? Lahko se pridruživa pri mestni godbi v službo. Jaz bom igral na boben, ti pa lahko igraš na lutnjo. Veš kaj, to pa sploh ni slaba ideja. Ne da ni, pa pojdiva. Gremo. Gremo.
Kdo pa bo vesel, če mu gre za nohte? Kaj pa se ti je zgodilo? Ne vprašaj. Prišla sem v leta, zobje mi padajo in veliko raje sedim za pečjo in predem, kot da bi divjala za mišmi. In veste, moja gospodinja me je hotela utopiti. Ja. Amoča, poslušaj. Tvoja dlaka se še zmeraj sveti, kakor jutranja rosa. In sama sreča, da imaš 9 življenj. No, 9. Že, toda zdaj je dober nasvet zlata vreden. Poslušaj Liju, ona dva imata vedno najboljše na svete. Povejte mi, kam naj se obrnem? Veš kaj? Imaš srečo, midva greva v Bremen. Saj se spoznaš na nočno muziko. Pridruži se nama. Drugega mi pa res ne preostane. Ja. Grem z vama. Pridi, gremo. Vreme napovedujem, kajti naša ljuba gospa ima spet žehto. Kaj pa je žehta? Čakaj. Mislim, da to pranje perila. No, da nadaljujem. Naša ljuba gospa pere božjemu otročičku srajčice in jih hoče tudi posušiti. Toda, ker je jutri nedelja in pridejo obiski, ima gospa nobenega usmiljenja. Rekla je, da me hoče skuhati v župi in mi dati odrezati vrat. Zato pa pojem na vse grlo, dokler ga še imam. Kikiriki! Veš, kaj je večji glavec? Kaj boljšega kot smrt bo še kot drugje našel? Imaš lep glas. In če bi mi vsi skupaj vrezali kakšno vižo, mislim, da to bi bilo nekaj. Ste za? Ja, dajmo. 3, 4. Čakaj, kaj pa? Joj, pa zapojmo tisto, ki jo vsi poznamo. Ja, dobro. Zapojmo. Varneje se počutim na drevesu, s petelino, pa kar na drevesu. Pusti me kjero. Moj zob! Moj zadnji zlati zob! Ti bom kupil protezo.
kaj slabo prenočišče? To se pa strinjam. Bolijo me vse kosti. Ja. Kako sem lačen. Par kosti pa nekaj mesa mi pa res ne bi škodilo. Tudi jaz bi se rada pogrela v topli peči. Boljše, da gremo tja. Kaj vidiš, sivec? Kaj vidim? Vidiš mi? Ja, tisti tam. So pogrnjeni na mizo, sedijo lopari in se plašejo. Ja, grozno je. Pa še peli so neko grozno pesem. Kaj pa zdaj? Še sama ne vem. Hitro poskrimo se. Pridi. Kaj se bojim? Pridi. Opa! Poslušajte, s skupnimi močmi verjamem, da vam bo vse uspelo. Ima prav. Skupnimi? Imam idejo. Povej. To je sigurno zame. Ti si taka bolj mlečna. Glej, kako se sveti. Koliko slastnih drobtinic. Mleko je še toplo. Ta jabolka so res sočna. Poglej ga, no. Fuj, grizun! Obriži si te nagnusne sline, no. Kaj bi pa rada? Reči sebe poboli, kakšna si boli ust. A dobro, no. Se mi ona začela. Nehajte se prepirati zdaj, raje uživajmo v hrani, ki smo jo dobili, no. Kikiri. Ja, Petelin je že zaspal.
bi nas smeli kar takole ugnati v kozji rog. Saj so samo živali. Vrnili jih bomo milo za drago. Gremo v hišo. Gremo v hišo. Ostanemo zavedno tukaj. Ja. Zame je čudovito. Pa še hrana tudi zelo okusna. Zdaj, ko smo uspeli pregnati ropanje, bomo mir imeli. Ja. A ni to lepo? Zdaj, ko so naše živali pregnale vse roparje, so se odločile, da bodo kar ostale v tej hišici. Kdo ve, mogoče tam živijo še danes. Preostali dijaki predšolske vzgoje so program nadgradili s suvereno odigranimi glasbenimi točkami in poskočno odplesanimi plesi. Točke sta v celoto povezali Mojca Onišak in Viktorija Jamnikar. Otroci iz bližnjih vrtcev so z bučnim aplavzom nagradili nastopajoče. Že nekaj let zapovrstjo se za dijaki 3. letnika programa predšolska vzgoja udeležimo tradicionalnega srečanja v Brezovcih, kjer se vsako leto zberejo otroci iz vrtcev pri osnovni šoli Puconci. Na ta dan pride v vrtec Brezovci okrog 200 otrok z vzgojitelji, ki dopoldne preživijo v družbi naših dijakov. Dijaki so tudi tokrat skupaj z mentorji pripravili različne delavnice za otroke, od likovnih, športnih, naravoslovnih do plesnih in glasbenih. Dijaki so tudi tokrat skupaj z mentorji pripravili različne delavnice za otroke, od likovnih, športnih, naravoslovnih do plesnih in glasbenih. Prav tako so prvič nastopili z gledališko igrico Bremenski godci, ki so jo sami pripravili pri modulu Ustvarjamo za otroke. Dopoldan je v družbi otrok vse prehitro minil, a prav v vseh pustil lepe spomine na druženje. Prišli smo do konca zadnje letošnje oddaje. Ponovno pa se srečamo septembra, ko bomo polni energije in naspani znova sedli v šolske klopi željni znanja. Do naslednjič, vse dobro.